Torej, Rovatineks je zdravilo naravnega izvora, ki pa je v posebni farmacevtski obliki kapsulah, kar nam omogoča enakomerno terapijo in o tem tudi v nadaljevanju. Njegovi učinki pa so sočasni na več področjih. Rovatineks nam v prvi vrsti pomaga z lažjim raztapljanjem, razpadanjem oziroma izločanjem ledvičnih kamnov ali pa njihovih drobcev, tudi takrat, ko so nam jih recimo zunanje drobili in na ta način lažje izločimo kamne oziroma drobce, da imamo ponovno normalno prehodne sečne poti. Drug učinek je zelo pomemben, lajša ledvične kolike in boleče krče, ki lahko spremljajo potovanje takega kamna po sečilih. In tretji učinek, ki je zelo pomemben, je, da Rovatineks preprečuje prehiter ponovni nastanek ledvičnih kamnov. Je neka vrsta terapija, ki ob ustreznem jemanju preprečuje predvsem pri tistih, pri katerih se vam kamni pojavljajo pogosteje, da je ta frekvenca ponovitev manjša oziroma se kamni ne ponovijo. Farmedika, vaš partner pri zdravju.